Hajde, Anđo. Počalo se je prvenstvo Futsal Lige Šentjur za leto 2011. V Ligi je nastopal 16 ekip, zaradi neresnosti smo ekip hladno pivo izključili. Mislim, da bo to sprejel neke ukrepe, da naslednje prijave se bojo mogli prijaviti se eno ali dve leti v Ligo, ker je to že tretji vstop v Lige med prvenstvo, kar je neresnost in je, nima smisla, da smo hodili. Vse skupaj bi tudi še enkrat bi pohvalil. Hvala, letos se spet malo disciplina popravila. Gremo gor, to pomeni, da se odnosi med ekipom nekim fair playu, se zgodili so vse. Tako da to je cilj naše kot vodstva, je cilj tega, da se ekipe družijo med sabo, da so prijateljski odnosi, da pride na tekmo, da igrajo kulturno, ne pa da imamo neke izcese, karkoli. Glavni cilj je tega, da mi to sprejmemo pod rekreacijo, ne pa kot nek dvoboj, ring, ne vem karkoli, da prije pol do nekih fajtov, poškodb in vsega, kar posledično prinese vse skupaj. Podelovali bomo pokal za strelca, pokal za fair play, pokali za ligo, pa vse skupaj. Še enkrat bi se vsem ekipom zelo za enkrat zahvalil. Dejansko je pa, se moram pa zahvaliti tudi krajevni skupnosti Blagona, ki nam je preskočila na pomoč in nam je omogočila zaključek prvenstva 2011 na njihovem igrišču, v njihovem okolici. Mislim, sam osebno, pa tudi, da smo malo popestrili dogajanje na Blagoni. Druga, nemam kaj reči, jaz bom zdaj predal besedo gospodu Rezarju, predsedniku krajevne skupnosti Blagona, za par besed. Jesenski del na naši prelepi Blagoni uživaj, da ste igrišče izkoristili, pa da vam je bilo vzdušje tukaj všeč. Zdaj, jaz v sami ligi veliko govoril ne bom, prišel sem večkrat kako tekmo pogledati, dogajanje, tako je že Ančo prej rekel, ste popestrili Blagono, ne? Ste i tukaj nekaj dogajalo, tako da se vam vsem skupaj zahvaljujem za vse skupaj. Hvala.